Pozdravljeni v torkovi informativni oddaji Novice na ETV. Nekaj poudarkov. Občino Zagorje ob Savi obiskal minister za gospodarstvo Zdravko Počivalšek. Občina Moravče danes praznuje svoj občinski praznik. Vlada Republike Slovenije v prizadevanju za debirokratizacijo obetajo se spremembe zakonodaje. V oglarski deželi na Dolah pri Litiji bodo postavili kopo velikanko. V Zagorju ob Savi se je v petek na povabilo župana Matjaža Švagana na uradnem obisku mudil minister za gospodarstvo Zdravko Počivalšek s sodelavci. V dopoldanskem času si je ogledal podjetja Eti Elektroelement, Kumplast in Skiti, nato pa je odšel na gradbišče ekonomsko-poslovne cone Selo, kjer občina Zagorje ureja gospodarsko javno infrastrukturo na območju bodoče cone, ki bo mikro, malim in srednje velikim podjetjem omogočila ustrezne pogoje za delo. Poglejmo, kaj je minister povedal v izjavi za javnost. Mi na ministrstvu, jaz kot minister in kot predsednik stranke SMC si prizadevam za to, da na nek način delamo na skladnem regionalnem razvoju, da pridemo do tega, da bo v vsakem kraju možno dobiti solidno plačano delovno mesto, ustvariti družino in delati kariero. To je na koncu koncu naloga nas na vladi, da ustvarjamo pogoje za gospodarski razvoj. Slovenija je močna samo takrat, ko je gospodarsko močna in sestavljena je iz različno uspešnih regij. Tukaj danes imam pač priložnost biti v družbi ljudi, ki vedo, kaj hočejo, gledajo naprej in verjamem, da so pač rezultati, ki jih bojo dosegli zelo hitro tukaj pred nami. Seveda si pa vsi skupaj želimo, da bi ta zdravstveni del krize čim prej premagali, da lahko začnemo delati na obnovi gospodarstva v celi državi. Jaz sem optimist in verjamem, da smo do sedaj ustvarili dobre pogoje, da bomo šli samo še strmo naprej. Iz občine so sporočili, da sta se v popoldanskem delu obiska minister Počivalšek in župan Švagan sodelavci srečala še z novim lastnikom medijskih toplic, ki je predstavil razvojno vizijo kupljenega objekta in letalskim podjetnikom Blažem Bernikom, ki namerava v novi ekonomsko-poslovni coni v Zagorju odpreti edini simulatorski center za urjenje pilotov letal Airbus 320 v tem delu Evrope. Župan pa je ministru predstavil tudi načrtovano gradnjo nove pametne tovarne v Kisovcu. Predstavili smo tudi samo obrtno cono, ki veste, da je bila v času prodaje v celoti prodana. Za eno lokacijo je bilo podpisano pismo o nameri. Gre za projekt, ki bo postavil Zagorsko dolino na svetovni zemljevid letalstva. Prav tako pa smo predstavili tudi nov projekt v obrtni coni v Kisovcu. To je obrtna cona 2, ki gre za postavitev pametne tovarne, najmodernejše na svetu, za izdelke narejene iz pene, ker ne bi zaposlovalo okrog med 40 in 50 ljudi. Gre za robotizirano tovarno in visoko šolsko izobraženi ljudi, katere ne bi zaposlovali v okviru te investicije, ki naj bi bila zaključena v roku leta oziroma dveh let. Občina Moravče praznuje svoj občinski praznik 23. marca. To je datum rojstva enega od največjih Slovencev Jurija Vege, ki je bil rojen v Zagorici. Ta je takrat spadala v Moravško faro in bila tudi del sicer moravškega ozemlja. Jurij Vega je bil znanstvenik svetovnega formata, poleg tega pa je tudi deloval kot vojak na področju topništva. Njegovi dosežki so pomembno vplivali na zgodovino človeštva in ga zato uvrščamo med velike Slovence svetovnega formata. O tem, kakšno mesto ima Jurij Vega v sodobnem času, pa je povedal župan občine Moravče, dr. Milan Balažic. Mislim, da je Jurij Vega največji znanstvenik, ki ga je dala slovenska zemlja. To, mislim, je nobenega dvoma. Imamo cel kup drugih znanstvenikov od Jožefa Štefana naprej in tako naprej. Pa vendarle,
To, kar je storil Jurij Vega, ni v svetovnih ali pa vsaj evropskih razsežnostih naredil noben med Slovenci. Pričakujemo se v novih generacijah, da bodo sledili temu vzoru, kar se pa same občine Moravče tiče, pa lahko povem, da bomo seveda občinski praznik letos glede na pač tole epidemijo praznovali virtualno, skupaj z vašo televizijo in na vaši televiziji. Sicer pa pripravljamo torej otvoritev nove Vegove poti, ki bo častila njegovo življenje, predvsem pa delo. In glede na to, da skratka občinskega praznika ni, bomo upajmo uspeli združiti torej dan državnosti pred večer 24. juni in takrat morda tudi nekaj dodali teh občinskih obeležij temu praznovanju z otvoritvijo torej nove Vegove poti. Ena od nalog aktualne vlade Republike Slovenije je pospešiti proces debirokratizacije na vseh področjih zakonodaje in življenja v naši državi. Dolgi in nerealni postopki pri pridobivanju različnih dovoljenj, soglasij in ostalih pomembnih dokumentov hromijo razvoj in so velikokrat prevelika ovira tako za posameznika, gospodarske družbe in ostalih. Tudi kar se tiče soglasij v večstanovanjskih stavbah, gredo nekatere iz 100% na 70, pa nekatere iz 70 na 50% soglasja lastnikov, kar pomeni, da bo lažje pridobiti gradbeno dovoljenje za določene posege v teh stanovanjih. Potem urejamo tukaj zraven tudi, to se pravi, upravnike. Ne? Potem stanovanjski fond se bo povečal, mi bomo dvignili neprofitno najemnino, hkrati bomo seveda dvignili tudi subvencionirano za najbolj ranljive in s tem se bo potem sprostila sploh želja ali pa ideja tudi občin ali pa država, da se bo sploh stanovanja neprofitna gradilo. Kajti zdaj s to najemnino se niso pokrivali niti še stroški za vzdrževanje. Ne. Tako da tukaj je res ena velika sprememba zakona o vodah, kjer bomo tudi poskušali določene stvari spremeniti. Različni birokratske ovire so, seveda tukaj se potem zgovarjajo nekateri in poskušajo nam dopovedati, da bomo ne vem kaj posegali v ne vem kaj vse, kar se tiče vode, ustavna pravica, čista pitna voda, ja, je vse lepo upisano, vse so takrat lepo zražirali, ampak od tega ni vsi skupaj nič. Vode še vedno nimajo določeni zaselki, tudi pri nas vidimo Šmartne moliti, krajevne skupnosti brez vodovodov, imajo še lastne štirne in tako naprej. In tukaj moramo stvari premakniti naprej. Moramo premakniti stvari naprej. Konec koncev je pa celo ljubljansko območje od črpalk benzinskih do podjetij z nevarnimi snovmi in tako naprej na vodovarstvenem območju. In to vse že funkcionira. V bistvu mi ne bomo spremenili, pa šli v slabše, popolnoma nič s to zakonodajo. Ne. Želimo pa pomagati. Ne. Uglavno smo tudi naredili na tem, da bomo tudi sofinancirali, da bo več denarja namenjenega, se pravi in v vodnem skladu za vzdrževanje vodotokov in pa tudi za odpravo posledic po naravnih nesrečah, kar je bistvenega pomena, tudi plazovi so tukaj zraven. Dole pri Litiji veljajo za oglarsko deželo, saj je bilo na tem področju oglarjanje vedno živo. Tudi v letih, ko se ta dejavnost drugod po Sloveniji ni več izvajala, je tukaj vedno tlela kakšna kopa. Nov razcvet je oglarstvo doživelo po osamosvojitvi Slovenije. To pa je bila tudi spodbuda za druge slovenske kraje, tako da je danes v Sloveniji več kot 13 oglarskih društev. Minuli petek je bila na kopišču domačije Medved tiskovna konferenca, na kateri so predstavili nov projekt. Postavitev kope velikanke z namenom upisa v Guinnessovo knjigo rekordov. Ja, poglejte, v slovenskem prostoru v naši državi smo leta 1999 in pa potem leta 2000-2002 zastavili projekt oglarstva v Sloveniji. In ravno leta 2002, ko smo imeli ob tednu slovenskih gozdov, smo še bolj operacionalizirali celoten ta projekt tukaj oglarske dežele, ki se je fantastično dobro razvijala. In če smo takrat v letu 2000-2002 lahko oglarske kope videli le na kakem mestu po Sloveniji, jih danes se oglarske kope prežigajo na več kot 20 mestih vsako leto. Zares, da v večini v
bi rekel, v turistične namene, v zgodbo ali kaj podobnega, v modul za kulturo in tako naprej. Ampak na dveh mestih v državi, v Sloveniji pa pomeni to tudi oglarstvo, tudi razvoj same pokrajine. No in to je to, ta primer je tukaj odličen v oglarski deželi, kjer praktično vsako leto gori več kot 16 kop, tudi 20. A ne? Skratka, oglarska dežela in neka kraljico celotnim tem dogajanjem je bilo potrebno dati in tako sva skupaj z lastnikom oglarskem, lastnikom gozda, domačije, oglarske domačije Medved, nekako se dogovorila, da bomo skupaj družno naredili to veličastno kopo velikanko, ki je bo rekorderka v evropskem prostoru. Občina Litija je ponosna na ta dogodek. Predvsem to pomeni v prvi vrsti najprej priznanje domačiji Medved tukaj v Suhadolah, pa seveda priznanje vsem oglarjem v oglarski deželi, da so znali to dejavnost obdržati, jo sedaj spraviti na višjo raven in hkrati z tudi to promocijo narediti tako promocijo oglarski deželi kot tudi samemu oglarjanju kot dejavnosti, ki zagotovo ima svoj pomemben pomen, predvsem pa ima pomemben pomen pri predvsem poslanstvu negi in se pravi enem skrbnem ravnanju z gozdom in pa gozdnimi sortimenti. V soboto je potekala čistilna akcija Očistimo Trbovlje 2021. Očiščeno je bilo območje kip, okolica ulice 1. junija, sprehajalne poti proti kipam in retju, cesta proti Bevškem, okolica nekdanjih rudarskih rovov, cesta od bolnišnice do Kleka ter številna druga področja, kjer so pridni prostovoljci naravo očistili smeti. Takšne akcije so zelo pomembne za ozaveščanje ljudi o tem, da smo sami odgovorni za naravo. Vsak posameznik lahko veliko stori in naša naloga je, da smeti odvržemo v zabojnike in ne na travnik, v gozd ali potok. Sodelovalo je 250 registriranih udeležencev, ampak poleg njih so sodelovali tudi drugi, ki se seveda niso registrirali, pa tudi društva, prostovoljci, kot ste že omenili, gasilci, tudi nekatera druga društva, tudi nekaj prostovoljcev z komunale, skratka, kar nekaj ljudi se je nabralo. V sobotni čistilni akciji smo zbrali 5,6 ton odpadkov, od tega je bilo največ embalaže, potem so bile pa še pločevinke, plastenke, steklenice, kozarci, vlažilni robčki, obrazne maske, seveda nekaj je bilo tudi kosovnih odpadkov, pa kakšne gume, kovinski sodi, plastika, take tudi kakšni večji kosi. Načeloma se te čistilne akcije organizirajo enkrat letno spomladi. Spomladi zaradi tega, ker takrat ni več snega in se tudi narava pa še ni ozelenela in se zelo dobro vidijo vsi odpadki, ki jih puščamo v naravi, tako da ta spomladanski čas je najbolj primeren in običajno se potem tudi te čistilne akcije spomladi organizirajo. V nedeljo, torej 21. marca, je bil svetovni dan lutkarjev. Pobudo za razglasitev tega dne je dal indijski lutkar leta 2002 na zasedanje UNIMA Mednarodnega združenja lutkarstva. Združenje, ustanovljeno leta 1929 na Češkem, je leto pozneje objavilo prvo mednarodno sporočilo priznanega lutkarja, ki pa je povečalo priljubljenost lutk v svetu. Ob tem dnevu smo tudi mi obiskali društvo Marionetno gledališče Jurček, ki deluje v muzeju v Hrastniku. Ja, lutkarsko v Hrastniku ima 70-letno tradicijo. Po 70-ih letih se je naše društvo odločilo, da nadaljuje to tradicijo. Ustanovili smo društvo Marionetno gledališče Jurček. Lansko leto bi imeli 10-letnico, pa jo nažalost nismo mogli praznovati zaradi epidemije. Ponovadi smo se udeleževali predstav predlansko. Leto recimo smo bili kot gosti, grajsko lutkovno gledališče, v Sevnici so nas povabili. Vabili so nas tudi letos, da se virtualno predstavimo, ampak naše društvo tega ne želi.
mi smo kot klasična tradicija in vse virtualne stvari nas zmotijo. Želimo predvsem imeti otroke pri nas, da vidijo oder, da vidijo lutke in da doživijo, kaj to pomeni, da to ni televizija. Lani marca smo imeli zadnje vaje. Pogovarjali smo se oziroma udeležiti smo se hoteli festivala Slovenija v Pragi, da bi tudi malo širše spoznali naše lutke, ampak je bilo odpovedano oziroma predstavljeno oktober. Letos nam je spet odpadli, ampak mi smo optimisti pa upamo, da bomo v jesen šli, ker ta festival daj bi pa tudi podnesel kulturo Slovenije v počastitev predsedovanja Slovenije EU. Za leto smo si zadali v planu, da bomo poskusili malo opremo poštimati, nove lutke bomo pripravili, premiero, nove predstave upamo, da bomo v jesen naredili. Koliko bomo pa gostovali, ker to je pa naš srčna želja, da gostujemo, bomo videli. Probamo se pa tudi pogovarjati z osnovno šolo pa vrtcem, da jim lutke malo probamo vzgojiti že v mladih srcih. Čeprav iščemo pa člane tam 30+, 40+, na žalost drugačne gre. Smo pri koncu oddaje. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje do prihodnjič.